Če nas Bog tako ljubi, da je poslal svojega sina na ta svet, da bi umrl za mene in tebe. In Božja beseda pravi, nihče nima večje ljubezni, kakor tisti, ki je pripravljen dati življenje. In ne za svoje prijatelje, ampak za svoje sovražnike. Jezus je umiral tudi za tiste, ki so ga pribijali na križ. In nekateri so se spreobrnili. Stotnik, ko je videl, da Jezus umrl, je rekel, to je Božji sin. To je Božji sin. In v tem večeru, ali v teh veliko nočnih praznikih želim govoriti, velika noč, smrt religije. Za veliko noč se je zgodilo nekaj, kar je sam Bog posredoval in storil za mene in tebe. In lahko preberemo v Rimljanom 8, 31 in 32 vrsto. Rimljanom 8, 31 in 32 beremo takole. Kaj bomo torej rekli k vsemu temu? Če je Bog za nas, kdo je zoper nas? On ni prizanesel lastnemu sinu, temveč ga je dal za nas vse. Kako nam torej ne bi z njim tudi vsega podaril? Kaj naj storim, da bi ugajal Bogu? Nič. Samo eno je pomembno, da se odpremo njegovi ponudbi, to, kar je on v svoji ljubezni storil za nas, in živimo eno življenje v odnosu z ostalim Jezusom Kristusom. Zakaj nam je to tako težko razumeti, sprejeti? Zakaj nam je tako težko verovati, da nas Bog ljubi? Zakaj nam je to včasih, ko nam kdo pove, Bog te ljubi, ali pa moče razmišljaš, Bog me ljubi, kot nek zid, kjer ni nobenega občutka. In poglejmo iz Božje besede, pismo Rimljanom 3:11. Rimljanom 3:11 apostol Pavle piše takole. Ni razumnega, ni ga, ki bi iskal Boga. In tukaj vidimo en duhovni opis ali duhovno stanje človeštva. Nismo razumni, nismo dovolj modri, da bi želeli Boga v svojem življenju, da bi želeli njegovo vodstvo, da bi želeli njegovo pomoč, da bi želeli njegove nasvete, kako naj živimo. In ne samo to, potem Pavel nadaljuje v 12. vrsti. Vsi so zablodili, vsi skupaj so se izpridili. Ni ga, ki bi delal dobro, ni ga niti enega. Zaradi tega, ker nočemo Boga, ne samo, da nismo modri, da nismo razumni, posledica tega je, da smo, se pravi Božja beseda, da smo zablodili, da smo zašli, da smo se izgubili, da smo se izpridili, da smo se pokvarili. In ni človeka, ki bi delal samo dobre stvari. Če najdete katerega, prosim, privedite ga, pripeljite ga k meni. Ni človeka, ki bi delal samo dobre stvari. In zato tudi težko razumemo, da nas Bog ljubi, da je Bog za nas,
da nam želi najboljše v življenju. In mi pa živimo življenje. Tukaj smo, a ne tako? Vsak dan se srečujemo z izzivi, z lepimi in tudi težkimi trenutki v življenju. Nažalost, veliko tudi vidimo zla, ki ga dela človeštvo. In za mene je najbolj grozno, ko se celo zlo dela v imenu Boga. Strašna slika, strašno stanje. Ampak veste, ljudje imamo vest. In smo v sebi velikokrat zbegani, zmedeni, kako živeti. Kako zaradi človeške vesti izpolniti neke moralne standarde, norme. In to ni tako enostavno razčistiti v svojem življenju. In Božja beseda v Rimljanom 2, 14-15 pravi takole, Rimljanom 2, 14-15. Kajti, kadar pogani, ki nimajo postave, po naravi izpolnjujejo to, kar veleva postava, so sami sebi postava, čeprav so brez postave. Ti dokazujejo, da je delo postave zapisano v njihova srca. O tem pričuje tudi njihova vest in misli, ki se medsebojno obtožujejo ali pa zagovarjajo. Imamo vest, imamo ene moralne standarde, en etični kodeks, ki je v nas, ki nam govori, kaj je dobro in kaj ni. Velikokrat se zavedamo tega. Apostol Pavel celo pravi, želim napraviti dobro in na koncu napravim slabo. Zakaj ve, da napravil slabo? Ker mu nekaj govori, človeška vest. In tukaj Pavel pravi, kaj ti pogani, ki nimajo postave, ali nekako v tistem času ostali narodi, so jih imenovali nekako kot pogane, brezbožno ljudstvo ali malikovalstvo ljudstvo, ampak kraj, tudi oni imajo vest. Tudi oni delajo nekatere stvari, dobre ali se zavedajo, oziroma se jim nekako dogaja medsebojno obtežujejo ali pa zagovarjajo. In vemo tudi časi, ko napravimo nekaj dobrega, kako se počutimo. Dobro, ker smo napravili nekaj dobrega. In veste, vse to nas nekako velikokrat preganja in dela eno zmedo v našem življenju, kako naj živimo. Vemo, trudimo se, želimo in zaradi tega je nastalo tudi veliko religij. In Pavel pravi še en vzrok, ko za nastanek religij, lahko bi še moče druge našteval, ampak še ena, ker Pavel pravi v Rimljanom 1. poglavju 20 do 22. Kajti od stvarjenja sveta naprej je mogoče to, kar je v njem nevidno, z umom zreti po ustvarjenih bitjih, njegovo večno mogočnost in božanskost. Zato so ti ljudje neopravičljivi. Čeprav so namreč Boga spoznali, ga niso kot Boga slavili in se mu zahvaljevali, marveč so postali v svojih mislih praznih in nespametno srce jim je otemnelo. Domišljali so si, da so modri, pa so ponoreli in veličastvo neminljivega Boga zamenjali z upodobitvami minljivega človeka in ptic, četveronožcev in plazivcev. Ali na drugi strani apostol Pavel govori, obstaja še nekaj. Obstaja stvarstvo. Obstaja
jaz bi rekel, čudovito stvarstvo, prekrasna zemlja. To zimo sem gledal en video polno snega. Smučišče fantastično. In sem videl, to bi se trebalo smučati, ja. In na koncu vidim, da je to bilo Armenijo, kjer smo že eno poleti bila. Čudovita narava. In ne samo to. Ta zemlja, obstaja vesolje, obstaja, ne vem, to zimo sem kar nekajkrat zvečer opazoval vesolje, zvezde in planete in s tem programom lahko še pogledaš, kaj je. In veste, vse to nam govori o eni veličini. Te teden sem slišal, da so znanstveniki z ne vem kakšnim teleskopom, ki vidi ne vem koliko svetlobnih let, nekaj ugotovili, da bi lahko bilo nekje življenje. Kaj vse to nam govori? Pavel pravi o veličini Božjega stvarstva, o Bogu, ki ga ne moremo videti z našimi fizičnimi očmi, ampak stvarstvo in vse to nam govori, nam pričuje, da obstaja neka moče višja sila. In tako nekako naš moralni standard ali vest in na drugi strani stvarstvo, veste, nekje v nas, nam daje to hrepenenje, spoznanje, zavedanje, potrebo, da moramo nekaj častiti. In imamo skozi zgodovino, kot Pavel pravi, ljudje smo se hitro napravili, namesto stvarnika, stvarstvo za Boga. In danes, hvala Bogu za znanost, za napredek, ampak kaj pa jaz vem, ko so imeli samo v kameni dobi in si videl sonce, pojma nisi imel, nekaj seveda, nekaj čudovitega, nekaj nadnaravnega, nekaj, kar je nad tabo in tako naprej. In v bistvu tako si je človeštvo. Ali danes imamo veliko religij, ne vem koliko, 1000. In v bistvu, kaj dela ali nam prinaša religija? Religija se v bistvu ukvarja samo odrešitvijo. Ker se zavedamo, da moče nekaj obstaja, ker je to v nas, ker imamo nek občutek. Velikokrat začnemo nekaj častiti, ali če nimamo popolnega razodetja, kot pravi apostol Pavel, bomo nekaj častili. Ali če nimamo spoznanja o Bogu stvarniku, iščemo v naravi, nekih nadnaravnih stvareh, moč, pomoč, zaščito, potem neko zahvalo in tako naprej. In v bistvu tako začnemo nekaj častiti, velikokrat malikovati, ampak nekje v nas je problem tudi greh. Ko velikokrat želimo, pa nam na koncu ne uspe. In tudi religije se v bistvu tega zavedajo. Ali en velik problem, ali jaz bi rekel, greh je strašna resnica vseh nas. In to ve vsakdo, komur je vest prebujena. Ko imaš ta občutek, da želiš napraviti dobro, pa na koncu ne napraviš. In zato večina religij tudi govori o dobrih stvareh. V tem zavedanju velikokrat nemoči grešnosti religije učijo, naj se ljubimo, naj sprejemamo drug drugega, naj odpuščamo drug drugemu in tako naprej. Buda, Mohamed, hinduizem, vsi poznajo grešnost.
če ne reče vedno tako greh, ampak v tej obliki vse religije, svetovne, največje, govorijo o človeški ali se zavedajo človeške grešnosti. In vsi nekako učijo, to moraš storiti, tako moraš živeti in tega ne smeš storiti. In veste, nekako na podlagi tega smo na poti same odrešitve. Želimo se sami odrešiti ali nekako prislužiti sprejetost pri Bogu ali njegovo pomoč. Islam, govorim o iskrenih muslimanih, si veliko prizadevajo, da bi ugajali Allahu. Da bi svojimi deli nekega dne doživeli odrešitev pri Allahu. Kajti oni učijo, kajti na koncu vse odvisno od usode, oziroma kakor bo Allah odločil. Za milost, za ljubezen je zelo malo mesta. Poudarek je na sodbi. In veste, vse to temelji tudi na samoodrešitvi. Budistična mistika je odrekanje ali pomeni odrekanje samega sebe, da bi se preoblikoval nekega dne v božanstvo. Posledično temu je veliko truda, odrekanja in ponovno na koncu samoodrešitve. Tudi krščanstvo, nažalost velikokrat zaide, ker je pomembnejše, ali moja in tvoja odrešitev je pomembna od mojih in tvojih dobrih del. In če vas vprašam, če verujete, če znate na pamet 10 Božjih zapovedi, kaj pride v vašo misel? Od 10 Božjih zapovedi. Da vam pomagam, oziroma pri meni je vedno tako, teh 10 Božjih zapovedi moram izpolniti, ker potem smo z Bogom ok. Ker potem imamo dober odnos in tako naprej. Ampak bistvo, ena razlika, ki se začne med religijo in to, kar je Jezus storil na križu za nas. 10 Božjih zapovedi, danes razumem, zakaj so mi dane. Da je to moja pomoč, da je to moja modrost, da je to vodstvo živega Boga, kateri me želi učiti, kako naj živim kot Božji otrok. Življenje z najbolj izpolnjenim ali smislom, dokler sem tukaj na zemlji. In zato samo odrešenje v resnici pomeni mučiti samega sebe, kaznovati se za svoje grehe. In toliko različnih praks imamo v religijah o tem. Tudi zdaj verjetno za velikonočne praznike bomo lahko slišali, da so nekateri bili celo pripravljeni iti na križ. In zdaj si postavimo vprašanje, kaj nam ponuja Jezusova smrt? V Jezusu spoznamo, da je Bog pravičen. V Jezusu spoznamo, da nas Bog ljubi. Zato Golgotski križ, zato trpljenje. Kajti v pismu Rimljanom 6:23 pravi Božja beseda. Rimljanom 6:23. Plačilo za greh je namreč smrt. Božji milostni dar pa je večno življenje v Kristusu Jezusu, našem Gospodu. Vsako zlo,
krivica, greh mora biti kaznovan. Še danes imamo sodišča. In kaj delajo? Kaj se dela na sodišču? Da se dokaže pravica. In veste, to je pravičnost. In Bog je pravičen. Toda obstaja en problem. Kaj pa človeškim grehom? Če je Bog pravičen in pravi Božje veselo plačilo za greh je smrt, ali bi naj Bog obrnil hrbet, ko smo zgrešili in bi bili večno pogubljeni? Ne. Bog se je odločil drugače. Oziroma nekdo mora plačati ceno za grehe, za krivico, za laž. Nekdo mora plačati ceno. In zaradi tega se Bog odločil, da pride človeški podobi na ta svet, da umre za moje in tvoje grehe in nam ponudi možnost odpuščanja. Možnost odpuščanja. In veste, tukaj več ne gre za našo samoodrešitev, ampak odrešitev v Jezusu Kristusu, ki je umrl na križu za naše grehe. Brez Jezusove odrešitve, brez njegovega vstajenja, evangelij ne bi bil evangelij vesela novica, ampak bi bilo tudi krščanstvo samo ena izmed religij. In Bog odpusti nam. In Bog pomaga nam, da Božjo besedo, da krščanstvo ne gojimo v svojem življenju kot religijo, ampak živi odnos z Bogom, kateri nas ljubi, kateri je bil pripravljen umreti za naše grehe. Evangelij, ta vesela novica, nam razodeva našega Boga. Ali živega, svetega in pravičnega Boga v Jezusu Kristusu. Jezus se je razodel kot Bog, ki se nam je podaril in nas odrešil. Janez 19, 28 do 30. Janez 19, 28 do 30. Na to je Jezus, ker je vedel, da je že vse izpolnjeno, da bi se izpolnilo pismo, rekel: žejen sem. Tam je stala posoda polna kisa. V kis namočeno gobo so nataknili na hizop in mu jo podali k ustnicam. Ko je Jezus vzel kis, je rekel: izpolnjeno je. In nagnil je glavo in izročil duha. Na križu Jezusove zadnje besede so bile: izpolnjeno je. Dokončano. Zakaj sem prišel na ta svet? Sodba nad grehom je bila izvršena. Pravičnosti zadoščeno, kajti Jezus je umrl za naše krivice, za naše grehe, za vse tisto, kar nismo dobro storili, ali vse tisto, za kar smo se odločili, da želimo svoje življenje brez Boga. Vrata nazaj k Bogu so odprta in zato mi ne rabimo religije. Ni se nam treba samo odrešiti, ampak vstopimo skozi ta vrata. In zato je Jezus rekel: jaz sem vrata.
z Jezusom kot vstalim odrešenikom lahko začnemo novo življenje. Religija uči, da moraš prehoditi pot, da boš mogoče prišel k Bogu. Jezus, velika noč, smrt nad religijo pa govori, da so danes tu, ali ko Jezus umrl za naše grehe, ko ga sprejmemo za svojega zveličarja, stopimo skozi ta vrata in smo skupaj z Bogom. In lahko živimo eno novo življenje. Apostol Peter v apostolskih delih 2:28, ko so začeli oznanjati, da je Jezus vstal od mrtvih, pravi takole: dal si mi spoznati pota življenja, napolnil me boš z veseljem pred svojim obličjem. Peter to pridiga na binkošti. In v bistvu Peter ponavlja Davidove besede iz psalma. Kralj David je vedel, kaj pomeni pravo življenje, življenje z Bogom. In Peter je razumel, ker je Jezus stal, ker se je začelo novo življenje. In pravi, kaj nam prinaša novo življenje z Bogom? Pravo življenje, pravo spoznanje. Če želiš živeti že tukaj na zemlji in sovečno z Bogom, naj Jezus, moj in tvoj zveličar odrešenik. In ne samo to zveličar odrešenik, on želi po svetem duhu biti v naših srcih, v našem življenju. On daje radost. In jaz sem včasih velikokrat pridigal, kako je Jezus trpel, kaj vse se dogajalo, kako je kruto umrl. To je vse slika krutosti človeškega greha. Kaj je greh povzročil? Ali obstaja to največje sporočilo velike noči, ki nažalost mnogi ne verjamejo, da je Jezus vstal, da smrt ni konec. Amen. In zadnjič sem rekel na delu bral, ko je Jezus umiral, ko je umrl, mrtvi so ostali nekateri iz grobov. To je živi Bog. To je Božja prisotnost. To je delovanje živega Boga, ki je vse storil, da bi mi živeli. Tukaj zdaj že eno novo življenje z Bogom. In na koncu vso večnost. To sredo smo imeli srečanje 70+. In smo govorili, kaj se zgodi, ko umremo. In tudi tukaj pravi Božja beseda. Jezus je umrl, oziroma pravi takole, ko je izročil duha. Njegovo telo je umrlo, srce se je zaustavilo, krvni tok se je zaustavil, ledvice so se zaustavile, možgani so se zaustavili, ker je duh odšel iz telesa. Vse, kar je materija, pa pravi, prah si in v prah se povrneš. Draga cerkev, velikonočni petek, v Jezusu imamo odpuščanje svojih grehov. V Jezusu imamo novo življenje po svetem duhu. To je smrt religije. Lahko se veseliš od danes naprej, če se še nisi. Hvala ti, da si umrl za moje grehe, da si vse storil, da lahko živim v skupnosti, v prisotnosti, v moči tvojega svetega duha. Nekaj več bomo v nedeljo o tem govorili. Vse, kar lahko storimo. Še enkrat pravim, da sprejmemo Božjo ljubezen. Da mu povemo, odpusti nam, če še nismo. Od zdaj naprej, Jezus, bodi moj zveličar, bodi moj odrešenik. Hvala ti, da si vse moje grehe, vso krivico, vso sebičnost nesel na križ, da sem v tebi, ne vem, kaj bi rekel, svoboden. Imam mir, imam skupnost z Bogom. Imam veselje, katerega samo Bog lahko da. Sprejmimo, če še nismo, njegovo odpuščanje in življenje. Enkrat sprejmi v svojem srcu, verujem, da mi Jezus odpušča moje grehe. In sem Božji otrok,
Kajti v uvodu smo prebrali, kaj bomo torej rekli k vsemu temu. Če je Bog za nas, kdo je zoper nas? Če je Bog za nas, kdo je proti nam? Najhujša, pravi Božja beseda, je smrt. No, če si prišel danes sem z mnogimi problemi, še vedno si živ. Jezus je umrl, pa je rešil problem največji, premagal smrt. In dajmo vstati, zaključimo z molitvijo pred našim Gospodom. Molitev je pogovor, izlitje, izpoved, karkoli. To je naš Jezus. Povej Jezus, če še nisi nikoli povedal, Jezus, odpusti mi greh. Lahko to nocoj napraviš. Velikonočni petek. Jezus je umrl za tvoje grehe, da bi ti dal novo življenje, že tukaj na zemlji in vso večnost. Lahko poveš, Jezus, tukaj sem. Odpusti mi vsak greh. Hvala ti, da si na križ nesel moje grehe. Da bi se vrnil nazaj k tebi. Želim se učiti, želim živeti, želim spoznavati pota življenja, kot pravi Peter in kot je povedal kralj David. Sveti Duh, zaustavi nas nekaj trenutkov. Ne želimo iti iz tega mesta z istim prepričanjem, Jezus, z istim duhovnim stanjem, kakor smo prišli sem. Sveti Duh, razodevaj nam Jezusa, njegovo moč, njegovo ljubezen, njegovo odpuščanje, njegovo milost. Jezus, hvala ti, da si prišel na ta svet. Ne da bi te mi iskali, ti si nas našel. In Jezus, jaz te prosim za vsakega brata, vsako sestro, vsakega je tukaj, Sveti Duh. Jezus, naj se razodeva moč tvojega vstajenja. Jezus, ti si umiral, mrtvi so vstali, Gospod. Jezus, v tvojem imenu zapovedujemo vsakemu grehu, ki bi hotel imeti kontrolo, Jezus, da je zlomljen, da je razorožen, da je hudič, lažnik, izgubil moč in oblast nad našim življenjem, Jezus, ker si ga ti razorožil na križu. O, Sveti Duh, govori in deluj. Svoje milosti, svoje moči. Bodimo še nekaj trenutkov. Razmišljamo, kaj je Jezus storil na križu. Dovolimo Svetemu Duhu, da se dotakne. Ti si stvari v našem življenju, ki jih mislimo, da lahko sami rešimo. Ne moreš jih, ker jih je Jezus nesel na križ. Ko boš v veri se ponižal in sprejel, Jezus, hvala ti, ti si storil, da ja živim novo življenje. Se bo zgodilo. Osvoboditev, zmaga, po sili in moči Svetega Duha. Ker je Jezus Božji sin. Ker je Jezus veličen odrešenik. Ker je Jezus umrl za greha ljudi. In Sveti Duh, prosimo te, deluj v teh velikonočnih praznikih. Gospod, zaustavi mnoge stvari, kjer ljudi zapeljujejo v greh, v duhovno temo, Gospod, stran od resnice. Jezus, kaj si ti na križu storil za nas?
In danes se nekako vprašajo se, Jezus, kako ti gledaš na naše praznovanje danes velike noči? Za katera misel mi je prišla? Ima Božja beseda. Jezus bi se zjokal, kakor se je zjokal nad Jeruzalemom. Jezus, mi te prosimo za prebojenje. Jezus, preden prideš po svojo cerkev, dokler še traja ta milostni čas. Sveti Duh, deluj svoji moči in svoji milosti. In Jezus, hvala ti, da si vstal. Veruješ to? Veruješ, da je Jezus vstal od mrtvih? Ko je Lazar bil 4 dni v grobu, Marta in Marija sta rekla, Jezus, če bi ti prej prišel, najin brat Lazar ne bi umrl. 4 dni nekako Judje verjamejo, tedaj si resnično mrtev, do 3 dni še možnost, da oživiš. In zato je Jezus 4. dan obudil Lazara. Ali preden je to storil, preden je Lazar nazaj v to našo bedno telo oživel, ne piše Biblija, jaz mislim, da ga Lazar malo pokreval. Jezus pokregal. Kaj si me nazaj v ta bedni svet spet prevodil? To bedno telo. Ali preden je Jezus to storil? Jezus pravi, jaz sem stajenje in življenje. Kdor veruje vame, ne bo umrl, ampak bo večno živel. Jezus, naša srca verujejo, da si ti vstajenje in življenje na ta veliki nočni petek in s to resnico Sveti Duh ti nas pelji, ti nas blagoslovi, ti nas uporabi, Gospod, da povemo ljudem evangelij, to veselo novico, da si ti vse storil, da ni treba biti pobožen, ampak živeti v skupnosti s tabo. Amen. Amen. Gremo domov. Želim vam blagoslovljene velikonočne praznike.